Po uspešni tekmi za evropski pokal, ki je pritegnila veliko število tekmovalcev kot tudi gledalcev, v Maribor sledi še tekma svetovnega pokala. Praktično 3/4 tekmovalcev, ki se bodo udeležili svetovnega pokala, ali pa recimo vse 50% se je udeležilo tudi te tekme. Vreme nam je izredno služilo, tekma je bila izpeljana v vseh pričakovanih terminih, ki jih je od nas zahteval vrhovni organizator, tako da smo z prvim delom tega 14-dnevnega dogajanja tukaj pod Pohorjem izredno zadovoljni, predvsem iz vidika športnikov. Sami tekmovalci so nad progo navdušeni, že tudi nad dejstvom, da se je tekmovanje svetovnega pokala spet vrnilo v Maribor. To izražajo tako preko svojih socialnih profilov kot v medijskih izjavah ekip. Na tekmo svetovnega pokala je prijavljenih 298 tekmovalcev. Celotna proga je dolga 2 km, premaga pa 400 metrov nadmorske višine. Kljub temu, da pa gre za dogodek svetovnega ranga, ki bo Mariboru prinesel veliko odmevnost in prepoznavnost, pa se je kljub vsemu našel nekdo, ki tekmovanju želi slabo. Ker je nekdo iz zlonamernih vzrokov nastavil oziroma privlekel progo z žico v višini glave, kar pomeni, da bi lahko to bilo usodno za marsikoga. Na srečo je ena izmed tekmoval, ki se je vozila po teh progah. Je treba povdariti, da je to izven kolesarskega parka, sicer pa kakorkoli to dejanje ne upravičuje tega, kar je nekdo skušal storiti. Danes smo opravili zjutraj za policijo ogled tega prostora in odkrili še eno mesto v neposrednji bližini, tako da smo skupno odkrili dve te točke, kar bomo sedaj posebej strogo nadzirali. Čeprav so ovire, ki bi lahko škodovale kolesarjem, bile nastavljene izven bike parka, organizatorji tekmovanja to gesto močno obsojajo, saj bi v primeru poškodbe lahko na kolesarjenje na Pohorju pozabili. Glede na odmevnost, sodi svetovni pokal v downhillu med večje dogodke v Mariboru tudi v Sloveniji. 7 tekem je samo na svetu, tako da res ena redkih priložnosti. Z tega vidika računamo tudi na veliko število tujih obiskovalcev, predvsem iz Avstrijske, Štajerske, ki nimajo možnost vse do Tirolske do junija videti takšne tekme. Pričakujejo, da bodo tekmo v neposrednem televizijskem prenosu spremljali v več kot 50 državah sveta, 60 milijonov gledalcev, zato je odmevnost tega tekmovanja res velika. Da bodo prepoznali v gorskem kolesarstvu prihodnost Mariborskega Pohorja, in da bomo v naslednjih letih lahko bolj sodelovali kot letos, kjer bismo praktično razen Marproma, se pravi podjetja, ki upravlja z infrastrukturo na Pohorju in pa Pohorje resorta oziroma najemnika hotelov od DUTB-ja, od drugih dejansko praktično sodelovanja nismo pri tem prejeli. Jaz bi se ob tej priliki Pohorju resorta oziroma gospodu Ferko zahvalil, ker definitivno nam je za namestitvami, ki jih je omogočil za tisto, kar smo dolžni poskrbeti za UCI. To je, mislim, da je 90 namestitev nam je sponzorsko podaril. Promocijo dogodka podpira tudi Zavod za turizem Maribor Pohorje. Preverili smo tudi podatke namestitev vseh hotelirjev po mestu in seveda na Pohorju. Z veseljem lahko povem, da so kapacitete 90-100% zasedene in da gre za 50-60% striktno za kolesarske oziroma povezane goste s kolesarjenjem, od novinarjev do prav predstavnikov kolesarjev, ki se bodo seveda spustili po našem pobočju. Na tekmi svetovnega pokala bo prisotnih 10 slovenskih tekmovalcev, med njimi pa se veliko pričakuje od Monike Hrastnik, ki glede na lansko sezono zaseda skupno 4. mesto. Ob letošnjem pričetku sezone v Mariboru pa pričakujejo, da bo zasedla najvišja mesta.